В этом видео Симон погледа, как мерим стабильность методы. Справи, рецимо, да смо здай фиксирали неку методу, как в прежнем примеру, рецимо, метода за рачунане синус x е била x минус x на 3 с 3 факультета. И здай нас занима да повемо, али е та метода добра, oziroma kako bi sploh merili, ali je ta metoda dobra ali ne. No pa si narišimo tale diagram. Oziroma najprej napišemo, zanima nas, ali je metoda dobra. Numerično dobra. Napišemo si tukaj podatke, pa jih označimo z x. No in potem, če bi točno računali, potem bi prišli do točne vrednosti, ki jo označimo z y od x. Če bi znali točno sinus od x računati s tem neskončnim procesom, z neskončno Taylorovo vrsto, bi prišli do y od x. Ampak mi pa računamo samo numeričen približek z našo metodo, tako da dobimo tukaj numeričen približek. Pa ga označimo z y prečna od x. Aha, kako pa bomo zdaj primerjali, kako dober je zdaj ta numeričen približek? Ja, ena najosnovnejša stvar, ki bi jo lahko pogledali, je razlika med y prečna in pa y. Dajmo ta y prečna od x kar pisati z y prečna, pa ta y od x pišemo z y. No in računajmo absolutno razliko. Med y prečna in y. To je kar absolutna vrednost od y prečna minus y. In to je absolutna napaka. Ampak zdaj, če sta y pa y prečna veliki števili, pa da dobimo isto napako, kot v primeru, ko sta mali števili, potem je ta absolutna napaka veliko manj pomembna, takrat, kadar računamo z velikima številoma, kakor pa takrat, ko računamo z malima številoma. Tako da bolje kot absolutno razliko je gledati relativno razliko. No, in relativna razlika je pa preprosto absolutno razliko y prečna minus y delimo s točno vrednostjo, kar za y absolutno. In to je tisto merilo, s katerim bomo mi ocenjevali, ali je neka metoda stabilna ali ni. To se pravi, kakšna je ta relativna napaka in tej relativni napaki rečemo tudi relativna direktna napaka. Zdaj, zakaj urinemo tale direktna napaka? To zaradi tega, ker obstaja tudi obratna napaka. In sicer v bistvu jo lahko kar na tem diagramu narišemo. Mi smo začeli z x in smo numerično zračunali y prečna. Zdaj se pa vprašamo, recimo, da imamo tukaj za točno vrednost y prečna in zanima nas, iz katerega x-a
je prišel y prečna, če bi znali točno računati. Se pravi, tukaj nas zanima x prečna, tako da bi bil y prečna enak y od x prečna. Pričemer ta y vemo, računa našo funkcijo, našo vrednost točno. No in razlika med tem x in x prečna, temu pa rečemo obratna napaka. In spet je pomembnejša od absolutne obratne napake je relativna obratna napaka. Potem tudi napisati, če je relativno obratna napaka. To pa je potem x prečna minus x, lomljeno x. In vse skupaj absolutno. In zdaj imamo dva pojma. Ena pravi, da metoda, eden pravi, da metoda je direktno stabilna. Če je relativna direktna napaka, majhna. Za vsak x. No, zdaj drug pojem je pa metoda je obratno stabilna. Če je relativna obratna napaka majhna, majhna za vsak y. Ker se pravi, pri obratni napaki pa mi fiksiramo y, oziroma v našem primeru smo ga označevali za y prečna in smo gledali, kakšna je razlika med x, s katerim smo začeli računati, in pa x prečna, ki bi nam točno s točnim računanjem dal ravno naš y. In no, kakšna pa je zveza med direktno in obratno stabilno metodo? Prav numerično, navadno nas bo zanimala direktna stabilnost, ker mi bomo metodo uporabljali za to, da nekaj izračunamo, prav na koncu nas bo zanimala, kakšna je zdaj napaka v y-ih. Ampak nismo kar tako uvedli še pojma obratne stabilnosti, ker tukaj obstaja neka povezava med direktno in obratno stabilnostjo. In sicer naslednja. Pravi, kakšna je zveza med direktno stabilnostjo in obratno stabilnostjo. No in odgovor je, da je metoda je direktno stabilna, če je obratno stabilna in je naš problem neobčutljiv. Pa dajmo to premisliti. Se pravi, mi smo zračunali y prečna. Y prečna izračunamo iz podatkov. Numerično.
Ypsilon je pa točen izračun iz podatkov. In zdaj primerjamo y prečna minus y. No, zdaj se pa vprašamo. Kaj je x prečna? Pravi. Y prečna pride s točnim izračunom iz x prečna. Tukaj bom še dopisal, izračunamo iz podatkov, pa bom tukaj napisal podatki so x. No, y je pa točen račun iz podatkov x. No, y prečna pride s točnim izračunom iz nekega x prečna. Kaj lahko povemo o razliki x prečna minus x? Ja, ker je metoda obratno stabilna, je ta razlika majhna. Ker je metoda obratno stabilna, je x prečna minus x majhno. Aha, zdaj pa vemo, x prečna minus x je majhno, naš problem je pa neobčutljiv. Pravi, iz x prečna pridemo s točnim izračunom do y prečna po definiciji, no in iz x pridemo s točnim izračunom do y. Ampak x prečna minus y je pa majhno, ker je problem neobčutljiv. Rekli smo, da je problem neobčutljiv, če s majhno spremembo podatkov pridemo do majhne spremembe rezultata. No, to je pa tisto, kar smo želeli. Pravi, y prečna minus y je majhno, od tod sledi, da je metoda je direktno stabilna. Tako da kaj lahko zaključimo? Prav zaključimo lahko, da če imamo obratno stabilno metodo, ki jo uporabimo za neobčutljiv problem, pravi kaj lahko zaključimo? Zaključimo lahko, da če imamo neobčutljiv problem in pa obratno stabilno metodo, potem je tudi direktno stabilna. Tako da idealno je, da se numerično ukvarjamo z neobčutljivimi problemi in pa obratno stabilnimi metodami. Ampak seveda na naravo problema ne moremo vplivati, tako da lahko da bodo nekateri problemi oziroma nekateri problemi, s katerimi se bomo ukvarjali, bodo občutljivi. Naša naloga pa bo, da ugotovimo, kaj se da z direktno stabilnostjo. Ali se da zdaj v teh primerih, kjer lahko napaka eksplodira, kako drugače priti do rezultata, oziroma vsaj upozoriti, se pravi identificirati, kateri so tej primeri. Že to je zadost. Prav katerim izračunom lahko verjamemo,
pa katere, v katere je treba dvomiti.